Pred 4 meseci se je začela nova pot. Erikova pot. We got this, come on. Let's go. Go, Erik. Let's go. Erik! 55 minut, točno. Gor, gor, gor! To je to. To. Bravo. 3, 2, 1. To je to. Še! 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 To, tko se govori stari, ajde, drž, teba. Ne prideš pa neki pol na dih, dokončaš. Let's go. 2, 1, konc! Ne, še 5. Daj, ajde, to je Erik! Oni su mene sam pošli zlomiti. To ne more biti fuzbar. Din Karlof rečeo me da tole mi nije najbolj šlo. Masterpiece. I je. Moram paziti svojega pigvička. Ok, pa, ej, vse sem probil, to pa ne bom. Ja imam vod. Tudi jaz imam svojo mejo. O, stari, jem tako telebno, se sploh ne zavedaš. Tudi Erik je mislil, da ne more naprej. Mislil je, da se ne more držati. Ampak lahko, vsi smo zmožni spremembe. Držati se pa moramo discipline. Dva do tik. Pa ne biti to k... En, dva, do tik. Prvo sem, čaki, čaki, fokus na noge. Andre, lonža, lonža! Da, stigne, brat! Brat, taktika XYZ! Jaz se predam. Niti enega nismo. Kje je vanj zadev? Mene treba ne izbi. Zato, ker hočem Eriku pokazati še en način gibanja, sem poklical Vida. Jau, jau. Z Vidom imava že kar nekaj izkušen. Med njimi sva na primer prespala noč na gori, potem sva zbirala pasjo in pa mačjo hrano za zavetišča in pa se skor zgubila v nevihti. Tako da me res zanima, kaj lahko nauči mojega Erika. Kaj koza? Nijem nič. Ja. Smo prav? We turn around. Sem zaupil svojim instinktom, ampak sem bil wrong, a ne. Po moje bi se spodobili, da pač povemo, kam gremo, a ne. Gremo na Belokranjski Triglav, a ne, najvišji vrh Bele krajine. Imamo pa eno uro pa pol hoje do gor, kakor vidite na časovnici. Smo redi? Bomo zmogli? Bomo ja! Z Vidom v gore ob 7. zjutraj, the best. Upam, da bomo lovili ribe. Je! Model, kje boš ribe lovil na gori? Ja, le, mogoče kaj še... Zdaj bomo jedli lune, lesne črve. To bomo približno enkrat več, ko šmarka bo tole, no. Vid, za modnim dodatkom. Andrej, sedaj ne vte toliko kodil. Ker si tako dober kandidat. Jo, najrešno, hvala. Ni problema. A sem lep. Evo, nadev za enta se eno trubenjico, tako le ven vzameš, lej. Znaš pusta? 3, 4. Jaz mislim, da piše, da moramo nazaj. Sam ne prebrat. Zdaj, želja mi je zdaj. Sam da se še kakšen pripravim, kakšen mesec, dva, da razpalim. Popa, Triglav. Drugače, Erika je šel prvič na šmarno in imel 55 minut. Koliko se ti zdi dobro, da izboljša v 4 mesecih? Ena je 35 do 40 minut bi pa mogel stisniti. Smo na pravi poti. Nismo se še zgubili. Poudarek ne, še. Siva pot. Vodi me. Vse povso. Če srce. Sprehen zi dojč. Kak si, koj? Sem se prav čut pa par promilov v zraku. Ne nagledati. Hecam se. To je res kaj eno šmarno zdaj postavljeno. No, prosim za malo gorske kulture, a ne? Na sceno sem prišel, po blatu tudi odšel. Oh, jo. To je ta prav trening, ej. Je prav na gnusno ga fiha, ne? Ampak to je, niso gore, sam lepi razgledi, sonček pa trobentice, a ne? Pa smo na vrhu, a? Evo, jop. Ajde. Opa! Ajde, gremo za kurt ogen. Ok, zdaj v bistvu teren je ful mokar, a ne? Tako da se moramo malo drgač lotati. Takole, ja. Kar tisto, do spodi. To, ajde, malo bolj živahno. To. Evo, kar tega bomo zdaj. Tale. To. Tega bo pa kar Erik podvrl, ne? A veš ti skomat? Kruh hočem rezat. Vem. Drevo hočem rezat, dober me na ustavu. Ajde, Erik, let's go! Tri, ter, zdaj. Pada!
Šele tri kose smo ga dali, da bo sprezal. Ok, zdaj pa bom enega od dvaja zadolžil, da tole da lepo na tri dele. Kjer se jav, tem gre boljš, ne. Zdaj pa hek, kaj je? Ni to hec. Lej ga, čisto uživel se v vlogo. Tole pa homemade, sekanje daru. To, vidiš. Najs. Vidiš, in tako v mokrih razmerah v bistvu ogenj zakuraš, a ne? A, se še buri z njim. Bravo, to, ajde, kar k nama. To, to. Lej, kako je Erik razcepil tole, pa lej, kako si ti razcepil. Vi se da v boljši delo. Sam lej to linijo, svaka čast, svaka čast. Ok, zdaj smo jih razsekali na četrtine, zdaj moramo pa res take tanke narediti, ne? Tako, vidiš? Oh, nice. Tako, takele. To, ja, super. No, Andrej pa Erik bosta razcepila tele drva. Jaz se jih bom pa takole opilil na take ful fine opilke in pač da malo zakurala. Samo da veste, to, kaj zdaj gledate, to je 1 ura do 1 ura pol priprave. Evo, jaz bom še malo smole nabral, da bomo malo pojačali našo metivo, ne. Je, to bolj žalostno zgleda tako. Evo, zdaj bomo pa tole tako zložil, da naredimo tako platformo. Neki smole sem nabral sem. Vse skupno nič ni bilo. Vse drugače bom pa vtično se dal tam. Ja. Ha? Imamo ogen. Ampak si pa dobro iskal to naredil, svaka čast. No ne, pa vzel, koliko nam je vzel? Eno dobro uro nam je vzel. Influencerski. Prav lep, ja. Influencerski ogen. Tako, že pa v fejk deluje. No, med tem, ko čakamo, da tale ogen zagori, pa bi lahko malo glasilke ogrela, ne? Pa eno glasira, da smo za to. Ajde. Kar skupaj, pa še kipce lahko tudi poje. Siva pot vodi me, kamor hoče srce na Dolensko, kjer gore so. Vodi me, siva pot, vodi me, siva pot. Evo, pa še kulinarično presenečanje tega dne, govori stejkiči. Zdaj v bistvu rabimo eno tako vejo, ko imate takole. Je nad zdaj pa ga... Jom kar takole rajš dal, a? Tu če je na mahu. Takole. Moj ima velik Y. Let the feast begin. Čin, čin. To je to, let's go. In Erik, kot je ta izlet? To je men, top se. V redu? Ne, hribi so res zakon. Si res, počijo si glavo. Pod klopo se res, greš čist na off. Zdaj, to je moj. Jo, kaj mu boš, to je moj ogen. Ček, le, moj dober plamen model. Alo, ej. Gre moj. Alo, pa to je model. Da bi si mislil, Erik, da bo na eno nedeljo z gospodom Vidom pekla stejke na eni gori. Noben. A ne? Noben. Oh, kladiš. Opa, nič hudga, jes, moj. To bomo je tole so, oh yeah. Oh damn. Oh yeah. Oja, oja. Erik, v prvi epizodi si se preizkusil v Ice Bathu in si absolutno po cepu. No, takrat si se potunkil do tukaj. Danes gremo pa do sem le gor. Aha, shit. Idemo. Smrzala se sisa. Vsi na enkrat, kako bo. Opa, hejde! Skrbite za svoje telo, ker to je najboljša investicija, ki lahko naredite. Ajde! Idemo! Zajebo sem. Nisem se držal jedilnika. Moj glavni cilj kot trener je, da Erika naučim biti samostojen, da si bo sam pripravljal obroke, sam treniral in pa sam skrbel za svoje telo. Kolikor smo vam pokazali v tretji epizodi Čem spremembe, ima pot do spremembe lahko veliko padcev. Ravno zato smo danes za Erika organizirali eno prav posebno druženje. Še malo pa se najna pot konča. Obrni se, samo večkrat stopi nazaj,
Še mečka, stol je za tabo, sa karuset. Karuseca. Tako, super. Pa daš lahko prevezal dol čez 5, 4, 3, 2, 1. A, se misli, da ti. Živja. Živja. Dobar dan. Dobar dan. Ne vem, kdo so, ampak ok. Kdo misliš, da so te ljudje pred tabo? Zgledajo kot čist normalni ljudje, ne? Erik, poglej tole sliko. Pa mi povej, če prepoznaš koga tukaj. Prepoznam. Ja. To je Elena. Ona je že uspešno premagala svojo pot izgubljanja maščob. Sem Elena Šačirovič, stara 23 let, prihajam iz okolice Ljubljane. Sem zelo samostojna, organizirana, predvsem trmasta. V srednji šoli dejansko sem se začela zelo rediti, ker sem bila v obdobju depresije in stresa. Dejansko sem prišla do 89 kil. To je bila moja največja telesna mera. V bistvu moj nasvet tebi je, da si ustrajan in pa da greš iz svoje cone udobja. Te pa je ena prav posebna oseba, tako da si fajn poglej. To si ti. Jaz? Nisem to jaz. Kaj je s tabo? Ja pa si. Malo mlajši jaz, a? No, drugačen ti. Kukor sem te spoznal v teh štirih mesecih, svem, da si ti močen mentalno. Ti ne rabiš motivacije, ti rabiš disciplino. In to zdaj počas osvajaš. Nadaljujemo. Zarad las, vem. Živjo, jaz sem Lara, prihajam iz Gorenjske, stara sem pa 31 let. Jaz sem imela največ 137 kg. Za hujšanje sem se v bistvu odločila več ali manj zaradi mojega zdravja in pa zaradi tega, da bom sama sebi všeč. Da se bom počutila v redu v svoji koži vsaj enkrat za spremembo, ker pač nikoli se nisem in to je bilo v bistvu tist največji povod tega. No. Poletje je 40 vročin, vsi so v kratkih rokavah, jaz sem bila pa v dolgih hlačah, dolgih rokavah, ker mi je bilo v bistvu toliko sram pokazati česar kol. Vzdržujem pa v bistvu tako, da redno telovadam. Moj nasvet tep je, da se drži svojega cilja, da ga imaš začrtanega, da ga vidiš. In zapomni si, da če sem jaz lahko to naredila, ona, on, vsi mi lahko ti. Glede na to, da imamo samo enega moškega poleg mene tukaj, mogoče boš vedel, kdo je tole, no? Jo, živja. Živja. No, to je Žiga. On je tudi operni pevec, tako da upam, da nam bo danes tudi kaj zapel. Sem Žiga Lakner, sem študent petja in prihajam z Idrije. Ko sem začel hujšati, sem imel 123 kg. Zalomil se mi ni, so pa prišli težki trenutki oziroma časi, takrat, ko se je v bistvu kilaža ustavila in se je ustavila, ne vem, za en mesec. Tako da sem v bistvu pol zgubil 40 kg. Vedno, ko hočeš odnehati, se spomen, zakaj si začel. Imamo še zadnjo sliko. Edina si še ostala. Ja. Sem Mojca Tršinar, prihajam z okolice Kostanjevice. Moja končna teža je bila 110 kg. Začela sem s hojo v hribe, s tem, da sem imela dnevno 10 000 korakov. Vmes sem pošla v fitness, pa sem rekla, da to mogoče pa res ni za mene. Pa sem pa začela spet s tekom, pa še s tekom v hribe, ki mi je tek rad dolgočasen. Pa je prišlo do tega, da nisem mogla sedeti več kot 5 minut. In sem šla na slikanje in so mi povedali, da imam obrabo trtice. Takrat sem mogla pa 3 mesece čist mirovati. Kilogrami gre dol, ampak najtežje je pa vzdržovati. Sploh, ko pride do kakve poškodbe, ko moraš mirovati. Takrat je najtežje. To sem tudi jaz s hrbtom. Je bilo tudi toliko ušno, ampak ni bilo nikjer rečen, ampak sem imel. Še zmer imam, ampak se... Se da prilagoditi. Se da prilagoditi, manjše teže. Maš naporom pa gre. Vem, koliko je bila težka pot vsem, ker jaz isto to delam. Niti malo ni lahko, ljudje se ne zavedajo. Mislijo, da je sam trening, ni sam trening. Prehrana je tukaj velik faktor. Trening naredi tudi dvakrat, če se da. In pa respekt za vse, ker vem, koliko je težko. Veš, da nisi sam na tej poti. Veliko ljudi je taki, ki so... Kakšni tudi niso imeli take pomoči, kot imaš ti. In upam, da boš zdaj še bolj cenil, koliko smo se mi vsi potrudili zate. Cenam že vaš čas. Mogoče ti ne pokažem, mogoče ne rečem. Da, to smo moški, to ne moramo. Cenam. Ne moramo se objema, to hvala za trening. Jo, ej, cool si bil, dober depeco. Ja. Ne. Ne, tako da, ampak respekt, hvala za delit, ker vem, koliko je težko, pa tudi vem, koliko je bilo vam vsem. Ja, super, jaz mislim, da smo vsi dali neke uporabne nasvete Eriku. Verjamem, da ti bojo prišli prav. Zdaj pa pogledajte tjale. Mi bomo danes spel. Zdaj,
Preden nadaljujemo, v scenariju je zapisan, da sem jaz tistim, ki poje opero. Tako da jaz pa žiga sva skupi. Tako da, nač, tiska hoče nagrado. Akcija! Ful sem vesel, da je lahko moj notranji mca Andri prišel tukaj ven in sem vedel, da mu zmagal. 3, 4, zdaj. Proteini pika si. Na sceno smo prišli. Eriko smo nakazali. Jo, jo. Proteini pika si. Okay. Najbolj špojaš, pa najbolj simpel maš. Okay. Proteini pika si. Ja, jaz sem že tisto... Kaj? Proteini pika si. Na sceno smo prišli. Eriku nakazali. Proteini pika si. Na sceno smo prišli. Eriku nakazali. Najboljši proteini. Pa tudi kreatini. Proteini pika si. Športna prehrana. Majica za vsazga. Proteini pika si. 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 Jo, jo, jo. Eric in the show. Eric in the house. Ustani. Borba je tvoja, zmagaj, ne odnehaj. Srce tvoje bije močno, na poti se podre, ne stražaj si, si junak, ustrajaj, nikoli ne odnehaj, skino zmagaj od tebi, naj te nekdar ne izda. Moj junak. Ne, kura proksi spustila, ti si rekla moj junak. A ja. Ona je pa rekla že pre kura proksi. Moj junak, ja, došao. Ja. Došao na tebe, to! Kura proks, moj junak, moćna šetka, lep za dah. Kura proks, moj junak, moćna šetka, lep za dah. Stani, umisli sobe, borba je tvoja, nikoli ne odnekaj. Srce, tvoje, bije za kura proks, poti se podrejaj. Ne zastrljiv, si junak, ustrajaj, nikoli ne odnekaj. Kura proks, moj junak, moćna šetka, lep za dah. Kura proks, moj junak, moćna šetka, lep za dah. Tam je kura proks. Tam je motivacija. Dejanja, njena so pot do uspeha. Poglej se, to si ti in tvoj nasmeh. Kva ne znaš, kva? Come on. To, brat, ej, brat. Joj, Andrej, joj. Lahko probaš tukaj strani za deto, dečo, kako hočeš, pa s feelingom. Ok. Čekaj, sploh ne vem, kam bi tu dal, debi. Ej, žiga, ej, brah, ej. Bravo, vaka, tak. Znači ne moram. Nice! Dej, se už pol dokončal, nekaj sam nekaj pomagam. Ajmo. Let's go. Erik, čas je, da preizkusila tvoj napredek v fitnessu. V prvi epizodi druge sezone sva preizkusila tvojo moč v sklecah, ki si jih naredil 16. Potem sva se mečkom preizkusila v počepih, to ti je uspel 37, kar dejansko ni bilo že bedno v začetku, v plenku, ki si ga držal eno polno minuto in pa v pull-upu. Kaj pač nisem. To pa se mislo. Viden si bil. Bil sem, strani nisem, res bil. Zdaj pa to celi Sloveniji pokazal. Ja, ajde. Ogrej se, problece in akcija. Uf, it's game time. Pred Erikom so 4 vaje. Zdaj v prve smoh pull-upa ni naredil, tako da danes držim pesti. Koliko sklec pričakuješ? 25. To je 10 več, 9 več kot prejšnjič. Ajde, Erik. Let's go. Focus mode on. Come on. Ajde. Formo sva izboljšala, vse čutaš. To 1, 2, cepaj, 3, let's go. 4, come on. 9, ne ustavrš se. 10, 11, 15, 16, tukaj si bil 4 mesece nazaj. 19, 20, come on, 21, 27, let's go, 28, 29, 30, malo poči, 31, malo se spoči, roke bolj skupil, saj moramo imeti lepo formo, koliko malo, 30, 31, let's go,
9, come on, last one, last one. Ne, ja, 39, stari moj. Bravo, svaka čast, ej. Nadaljujeva na počet. Torej, številko 37 bi jaz spremenil v vsaj 60. 60. Noge so itak že skozi imel močne, tako da je tole izvedljivo. Come on, let's go. Ena, lepa forma. Dva, pomemben je, da greš po 90 stopinj, stiskaš vse. Štiri, yes, let's go. Jaz imam pa en tak, mečko random vprašanje. Kdo najboljši net ima? T2, T2. Kdo je najboljši sponsor te serije? T2, T2. T2 življenje je res zakon. 35, let's go. 36, dajmo. 7, 8, let's go. Ti si že čez točko, na kateri si bil 4 mesece nazaj. Pa sploh še zmatra nisi. Ajde, Erik, let's go. Nimaš sploh v glavi, da bi se ustavil. 4 mesece si delal za to in danes moraš pokazati to čisto sem. Najbolj pa sem. Dejam se, dejmo, dejmo. Sejam se že. Let's go, ajde. Še 25, ajde, Erik. Come on. Damn, boy. Dej še 10. Come on, come on, man. Come on. Kjer pritisk? Ajde, ajde. 4, come on, lepa forma. 5, še 5. 4. 3. 2. Še 2. Come on. Teče. Come on. Eno. Last one. 100 počepov. 100 počepov. God damn. To je skor, dajmo reči, kar krat 3, kolikor si prvič naredil, kar je... Jaz iskreno tega nisem pričakoval. Predvidevam, da boš plank držal dlje, kakor eno minuto, tako da te ne bo kaj bolel, izvoli takole. Ti vam ne štimala? Okej. Okay. Vidimo zdaj, koliko sva napredovala v koru oziroma six-takih. Kar akcija, kva čakaš, dajmo. Ajde, vadla sva za tole. Akcija, držiš. Ajde, Erik, zdaj pa fokus. Danes pokaževa napredek. Držiš, ajde, kolikor si mi držal zdaj 4 mesece, še danes držiš. Sva že na eni minuti, tukaj, na tej točki si bil 4 mesece nazaj. Zdaj ti pa načni. Ajde, come on. Come on, Erik. Come on. Keep holding. Se ne ustavaš, ne odnehaš. Ajde. Sva že na minuti pa pol. Ajde, še eno minuto mi zdrž. Come on. Veš, da imaš toliko zdržljivosti. Let's go. Drž, drž, ne odnehi. Vem, da se tresaš, vem, da ti je težko, ampak težko ti je bilo tudi 4 mesece. Come on. Še Erik. Še Erik, drž lepo formo. Come on. Ajde, še malo imaš, še mečko imaš, še mečko imaš, come on. Come on, Erik, si že na 2 minutah pa pol, ajde. Še čist mečko, še čist, čist, čist mečko, še malo, še malo, še malo, še malo, še malo. Evo. Mislim, vse to pa sploh ne vem, če boste verjeli. Mi dva sva plank iz 1 minute v 4 mesecih prinesla do 2 minuti in 46 sekund. Kva? Napredek je več kot krat 2. God damn. Res, napreže sem bi toliko trojen. Zdaj je sam trenutek, pa bi pa lahko delal super set oziroma na prej runde. The best. To je fora, čez spremembe. To je fora. Da imaš ti vzdržljivost in da lahko pa nadaljuješ trenirati. Vem, da bi lahko 3 minute. Imela sva discommunication z Andrejem, ki je rekel, to je to. Jaz sem mislil, da je 3 minute, takrat sem popustil. Ampak vem, da bi lahko še tisti 12 sekund držal. I tak sem se tresel, ampak imam kor, imam moč in vem, da bi lahko. Zdaj imamo pa še en preizkus. Ta preizkus pa prejšnji sploh ni uspel. Ajde zdaj, stari moj. Ajde. Oh, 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 let's go! Nice! Nice, evo, lepo negativa, no, neki sem te pa naučil. Ratuje. Let's go, bravo, stari moj. Iz tega, da se tu držat ne more na štangi, na pull-up, oziroma chin-up, svaka čast. Bravo, Erik moj, bravo. Tole si apsolutno po cepu, ampak jutar, Erik, je pa odločilen dan. To je to. Ful si se dobro danes odrezil, pa se vidva jutar. Ajde. Aj čas. Oh! Pred Erikom je jutar odločilen dan. Dan, na katerega se pripravljava že 4 mesece. Mada se fajna spi, ker jutar bo mogel dati čisto vse od sebe. Kakor vidite in veste, zadnje 4 mesece jem samo jajca. Je pa tudi, da še zadnje 4 mesece intenzivno treniram, se pripravljam na tale zadnji preizkus, ki me jutri čaka. Vem, da mi bo ratal in to je to, jutri sam gazimo naprej. Iskreno naučil sem se dosti. Andrej mi je dal veliko tega, vršel mi je trening v rutino. Moja izkušnja v čem sem NBA je bila
je bila. Bila je zelo pozitivna, sem je zajebil mes. Mi je bilo žal, to je tako v življenju. Vstal sem, se pobral, se vrnil močnejši. Priporočal bi vsakmu, ki se bori z odvečnimi kilogrami, kot sem se jaz. Oziroma sem še zmen malo naprej, ampak zdaj sem sam sabo zadovoljen. Zdaj, ki pa tole pojem do konca, grem pa podajem tuš, umit zobe in se dobro naspa za to, ker sem kar malo živčen za jutri. Koliko je bil prvič čas? 55 minut. Danes dava kako tole, ne? Minus 10 minut, minus 15? Trenirala smo veliko tole. Minus 15, prej. Sva redi? Sva. 3, 4, akcija. Ajde. Gremo, Erik, let's go. Danes sem tukaj, zato ker sem prišla podpret Erika in pa seveda čem spremembo. Jaz mislim, da bo Eriku čas 30 do 35 minut. Hvala Bogu, sva lep dan zbrala, ker ni nač blatno, tako da manjšo prednost mava. Če se spomniš, prvič si se ustavil že na tretjini poti. Res je. Danes tega nema. Dajem si hitr, stari. Ko mi ti jaz sledim? No, to je pa svetovna razlika. Erik je letel. Ajde, premagaj tale hrib. Čim hitre. Ajde, ujami me. Če sem jaz zadihan, pol veš, da ti je dober. Ajde, drživa. Drživa tempo. E, moj trebuh. V redu bo, v redu bo. Polovica konec. Res cepal, Erik, takole pa še nikoli niso. Kva smo se gonili gor. Andrej je bil utrujen in jaz sem bil utrujen. V prvi epizodi sva se tukaj ustavila. Tako na buš. Kje? Tukaj. Ja. Kaj te boli, ko stopaš? Vsak korak. Te vedno bolj boli? Ja. Misliš, da šlo do gor prišel? Kaj misliš? Ne vem. Okej. Okay. Rekl si, da ne moreš več. Kao pa zdaj? Gaj naprej, ne moreš več? Gaj naprej. Ajde. Super, Tigre, super. Bruhu imam. Boš pa bruhu, jebi ga. To je ekstra tempo, to da. Misla še konec. To ni humano. Ne moram več, stari. Lahko, lahko, Erik, ajde. Potisam čez. Ne ustavlji se, dajmo. Let's go! Zadan trening skupen, dejmo! Joj, še jaz sem zmatran, stari. Pred zadnjo špetino. Ajde, Erik, come on! Dokončava tole čem spremembo, 100%! Čas je za zdaj nerealen. Zadnja špetina je pred nama, najtežje. Let's go, stari, come on! Sva že prahiška, ajde, let's go! Zato, kaj je to naj zadan trening, danes hočem videti, koliko si sam zmožen. Nime več s tabo, dokončaj sam. Gateš, come on, Erik! Sam! Bom na krda nekaj slišam, dejmo, dejmo. Mi jaz kogor pogledam, vidim svojega brata. Ajde, čem! Po 30! Dajmo, Erik! Kaj še ne občutak? Trujen. A ti še mene čez mato, stari. Ko mi sem prišel do gore? No. Da se imamo pripravljam, Erik, čakaj. Bruho vam, če bi to pil. Dijekt. O! To je pa iz prve počel. V glavnem, Erik, prvič, ko smo se na šmarno, si gor prišel za... 55 minut, točno. Danes je pa štoparca kazala 28 minut, 13 sekund. Bravo, stari, duplo. Svaka čast. Duplo! Nerealen dosežak. Si preživel čem spremembo? Sem preživel in ponosil sem na sebe, ne glede na to, kar je bilo. Na tebe. Čim? Na mene. Ajde. Čim? Ponosil sem na to. Bil si odličen kandidat. Hvala ti. Hvala za zaupanje. Neuspešno upravljeno drugo sezono čem spremembe. Opa! Erik je danes celi Sloveniji sploh pa se dokazal, da je zmožen česar koli si želi in ne bi mogel biti na njega bolj ponosen. Thank you, brother. Thank you. Upam, da obdržiš ta tempo treningov, prehrano.
Hvala. Vrhunsko. Sam tako dalje, imaš svoj cilj, sam nadaljuj. Samo ustraje, ustraje in ustraje. To je to. Sem slišala, da imaš že plane za naprej, tako da... Res se. Še tako dalje. Napredek ni vedno premica, so usponi in paci, ampak važno, da si vedno na stopniški višje, kot si začel. Erik, čestitam. Hvala. Za tvojih dosežkih, nadaljuj tako naprej. Erik, imaš to, nadaljuj po poti, kot jo je dal Andrej. To je samo začetno obdobje, zdaj pa samo cepaj naprej. Erik, mislim, da je to samo začetek tvoje preobrazbe, tako da samo keep going. Za Erikom nam je v 4 mesecih uspel zgubiti skoraj 20 kg odvečnih maščob. Bravo, Erik, čestitam, zelo sem ponosen na te. Erik ima pred sabo še dolgo pot, polno vzponov in pa padcev. Naučili smo ga o pomembnosti gibanja in pa pravilne prehrane. Moja pot se z njim danes zaključi, njegova se pa šele začenja. Dobro sva, a veš koliko sem napredovala? Vedno malo pa pomalo sva dodajala. Ide 39, svaka čast, stari. Krat 2 plus. To je več kot 2. To je brutalno. Oh, shit. Daj. To! To, stari moj, bravo! Bravo, lepa negativa. Good job. 2. Svaka čast, stari.